No, nismo već sami, znameže Žiga Rustija. Žiga, glazbenik, radijac, dobrodošao na Goriškam. Ja se lepo čutim kar doma, veš? Zakaj? Moj primek je Rustija. Ja, okej, okay, maš le nono, nono, tata, tata, smo imeli, smo imeli, smo imeli, skril. Proti ajdošnji. Proti ajdošnji. Kaj po ajdovsko povedat? Bi šlo? Boljše da ne. Da mi ne bojo da zeli prijimka. Dej, neki. Je v redu, raj me kaj drugo vprašali. Severno-primorska, južno-primorska, mi se imamo za primorce. Ma nas tudi na obali Goričane gledate kot primorce, ali smo mi tisti severa? Absolutno, kot edine zaveznike v Sloveniji. Okay. Moramo držati skupaj. Se pravi, je primorska, severna, južna, štajerska. Je tle neka močna kemija? Vsaj jaz jo tako dojemam. Ti tudi? Neke določene regije si preskočila, kdo ve z kakšnih razlogov. Po feelingu. Okay, ja. Če se govori o feelingu, ja. Neka naveza je. Mislim, pač, ne vem, mogoče zaradi žlahtne hapljice, ki se tako povezuje. Mogoče. Da klima, štajerska, primorska, lih. Si pa en redkih gostov, ki se verjetno ne bo čudil nad tem, kako imamo na Goriškem prijetno zimo, da ne rabiš nekih XXL felp in dolgih rokavov kap. Pač tega smo na Primorskem navajeni. Ko sem krenil od doma, smo imeli tako čudovito sonce na našem koncu, da nisem bundo oblekel. Sem jo dal samo v avto, eventualno, če bi bilo pri vas bolj mrzlo kot pri nas. Ma ni. Sonca nima. Malček je. Okay. Ne, mi smo zjutraj v Kopru imeli, ko sem zjutraj delal na radiju, sem imel tako mrzlo, da nisem videl čez cesto. Na to okolje 12. ure se je tako lepo razkadilo, da smo imeli tako čudovito sonce. In potem sem prišel, sem se spet malo sivo, tako da se bojim, da jaz to nosim na okolje. Ne, okay, ne. Dobro. Dobra volja je prisotna. Okay. Glasbenik, radijec. Je tle neka dobra kompenzacija, v smislu zdaj zadnje dve leti sta taki kot sta, koncertnih odrov, je zagotovo manj, ne govorim, da jih ni, ampak kompenziraš to, da si tudi v službi non-stop z muziko, ali ni isto, ne govorim, ne, da je zagotovo isto. Ni isto, ne. Je pa do neke mere podobno, čeprav se, tako kot se mogoče v Sloveniji še prepogosto radi, ukvarjaš nekom druge na mesto sam sabo in tako da poslušaš več druge kot sebe. In tako da moram priznati, da je za mano, ne glede na situacijo, predvsej naporno delo, tudi z glasbenega vedika, ne samo z radijskega. Na kaj si v letošnjem letu najbolj ponosen? Zagotovo na popevko, ker sem si na popevko zelo želel. Vedno je bil to eno od tistih mojih najljubših glasbenih festivalov v Sloveniji in sem namerno naredil pesem, da bi prišla noter in uspel. Tako da sem vesel, da sem bil na popevki. Ne morem mimo komada Bit od Zmeljkov. Razloži tistim, ki ne vejo, zakaj. To je res legendarni komad. Ja. Kaj z konca 90-ih? 98. Razloži, kdo si ti. Jaz sem uniki na mesto Goge. In ko gledaš videospot, misliš, da bo prišel Goga, pa pride en mali pobalin z modrimi očali, rumeno rutko in to sem jaz, v bistvu, v mojem tretjem razredu osnovne šole. Kako je prišel do tega? Sodeloval sem v enem plesno-akrobatskem klubu, torej Flip, in pri Flipu je Aleš Laurič prišel v stik z Melkovimi, ki so potrebovali en otroški zborček. In tam so potem imeli te audicije in sem bil med, mislim, da je bilo 10 punc pa 2 fanta, da sva bila. In v bistvu se je tam začela moja karijera, ker v bistvu sem snemal refren za skladbo Beat, torej ta smisel življenja je ležanje. Okay, snemal sem v studiu Hendrix na Radio Koper z producentom Andrejo Efejem, ja, ki je na to postal moj producent prvega albuma v istem studiu snemano, nekaj let kasneje. Mate, je ta vloga v videospotu, ki je zaznamovala? Si ti pa kot nek Kevin od sam domača? Ja. Ne, zaznamovala me samo z tega vedika, da sem jaz bil z Melkove že tako ali drugače prej zaljubljen, ker sem poznal že prej. Ampak dobro. Ja, meni so bili že prej ful všeč in potem sem imel to pač ta privilegij in sem se jim hotel nekako prištuliti v bend in so se mi zlagali, da oni imajo vaje ob sobotah ob 3 po noči, zato da nisem slučajno prišel trkati na vrata od bandnice, ker sem vedel pač, kje so. Ampak so se dobro znašli, no. Žiga, danes si s kitaro, ko ja. Padeš je prva, zakaj si jo? Izbral se ti, oni so določili, ne? Ne. Nisem padel niti enega letnika, tako da ni pesem namenjena tistim, ki jim grejo slabo ocene v šoli, ampak to je dejansko ta pesem, ki sem jo predstavil na popevki. Je bil en precej zanimiv eksperiment in kot lahko rečem, tako nekako napoveduje to, kar bo mogoče čez kakšno leto moj tretji album. Odlično. Mikrofon, menjava.
Žiga Rustija, ko padeš uživo u prazničnem studiju Radija Robin. Da ne bom padao s tora. Daj, velikanu si zaspija, ptice dolgo že molčijo, nisem slišal jih zapeja. Zdaj se na ulici dobijo, da so daleč se mi zdijo, a v sobi slišal sem še pet. In če v tem svetu ne najdeš sonca, če na poti ne najdeš konca, za te vedno s tabom tu. Naj poravnajo se vsi planeti, ničesar nam ne morejo vzeti, ker ko padeš si samo na dnu. Kje se zbirajo vsi heroji, kje so čudežni napoji, vsi roke dali so v žep. Še želijo za se, ne za druge, slišijo le za usluge, njihov svet je dolgo slep. In če v tem svetu ne najdeš sonca, če na poti ne najdeš konca, za te vedno s tabom tu. Naj poravnajo se vsi planeti, ničesar nam ne morejo vzeti, ker ko padeš si samo na dnu. Ker ko padeš si samo na dnu. In za te vedno s tabom tu. In če v tem svetu ne najdeš sonca, če na poti ne najdeš konca, za te vedno s tabom tu. Naj poravnajo se vsi planeti, ničesar nam ne morejo vzeti, ker ko padeš si samo na dnu. V prazničnem studiu Radio Robin je prav fajn biti tako blizu. A ja? Ja. No, super, super. Naj gori glasba. To so besede, ki pozdravijo tiste, ki grejo na tvojo spletno stran. Kaj sporočaš z ustvarjanjem? Ko smo ravno začeli pri Zmeljkovih in vseh teh zadevah, ne, v bistvu sem imel to možnost, da sem se v glasbi naučil že od 8 let dalje. To pomeni, da od takrat naprej me je spremljalo bodi si kakšna festivalska scena, avtorske pesmi, pa solo projekti, pa z bendom in tako naprej. In v bistvu vse, kar me je vedno oviralo, je to, da sem se vprašal, kaj bojo rekli drugi, kako bojo ocenjevali mojo glasbo, kako bojo ocenjevali mene kot avtorja, kot osebo in tako naprej. Na koncu sem ugotovil, da v bistvu je vse skupaj tako zelo brezpredmetno in da najraje o meni, torej o kakšna oseba sem, kakšen sem v privatnem življenju, kakšen sem kot avtor, naj govori sama glasba, bo, ker me to v bistvu tudi najbolje opiše. Okolje, v katerem živiš, dobro vpliva na to, močno vpliva. Meni se zdi, da če živiš pri morju, lahko premikaš svet. Da kakšna inspiracija je morje, da pri morju lahko, lej.
Ja, je res. V bistvu počutim se privilegiran, da lahko živim blizu morja, da ga vidim z balkona, da vidim sečoveljske soline z balkona. Skratka, ravno sem bil v fazi prenavljanja stanovanja in sem si za svoj gušt dal na steno eno zelo, zelo veliko okno, da lahko gledam v soline dol, ker pač to vidim. In je pogled v jesenskem času nasploh, ko se večeri, ker se sonce skrije točno tam nad Canegro, se vidi to skozi moje okno in sem zelo počaščen. Tako da je vedno en vir inspiracije lokalno območje, odkot izviraš in to boste verjetno tudi vi kot Radio Robin tukaj na Goriškem vedeli, kako pomembno je ne samo vlagati v lokalnost, ampak predvsem promovirati lokalnost, ker čisto banalen primer, recimo v Italiji poznamo, je pač logično velika populacija, ampak številni bendi ne bi prišli nikoli do Sanremo, če ne bi imeli že neko svojo, bom rekel, neko občinstvo. In če si ti recimo nek bend iz Milana, ki ima 6 milijonov ljudi, prebivalcev, torej, in ne bi tam nastopal in ne bi oni naredili svojega domačega občinstva, najverjetneje ne bi nikoli prišli do Sanremo. Ne? Tako da lokalna skupnost je vedno začetna faza in potem naprej se že širi, tako kot se ima zaširiti. Sanremo spremljaš vsako leto? Vsako leto. Komentar na letošnje Maneskin, sicer sva se takrat tudi pogovarjala po telefonu. Na ta račun, ja. Im je ratalo dobro? Vse im je ratalo. V bistvu pobrali so vse, kar se je dalo pobrati. Ravno pred njimi smo govorili na to temo, da ne samo Sanremo in Eurovizija, ne, potem še številne nominacije, pa MTV Awardi, pa pred skupino Rolling Stonesov, mislim, da so ekipa štiričlanska dosegli svoje sanje v roku enega leta. Ne? Tako da, ko je kdo mislil, da so takrat pri nastopanju na X-Faktorju dosegli že vse, ne? S tem, ko so dobro nastopili, kdo ve, če kdo pričakoval to, ne? Kar so zdaj doživeli. Ih rad poslušaš? Nisem njihov največji fan, ampak glede na to, da izhajam iz podobne glasbe, moje najstniško življenje je bilo v takem prizvenu, moji alter bandi so bili vsi taki, je pa logično nekaj meni domačega, bolj kot bi bil njihov fan. No. Jutri, zadnji dan letošnjega leta poseben? Ja, z več razlogov. Prvo zaradi budilke v petih zjutraj, ker pač jutri sem šel v jutranjem programu, potem pa odpikamo domov, ker imamo praznovanje, dva praznovanja v enem dnevu. Ta mali se sprehaja ja, okoli. Blaže tle nekje naokoli in je že ves vesel in sem povedal tukaj. Mislim, da nobene Gorici ni, da ne bi veril, da ima moj sin jutri rojstni dan, ker mislim, da je čisto vsem že povedal, ampak je takšen in se večkrat jaz od njega naučim ta entuzijazem med, kot on od mene zagotovo. Istrska je naslednja, ki jo bomo poslušali. Ja, se moramo dolžiti za Meglo, ki sem jo pripeljal. Vse, ko bomo pripeljal malo Istre, gor še tisto... A nekaj se kaže malo sonca tam? Ja, sej, ravno, tam, lih ravno nad Istro nekje, tam proti jugu, kaže. Ja, eno istrsko bomo v upanju, da imam največje težave z istrsko, da vedno pozajem besedilo. In tako da mogoče sem še kje vmes zmotil in bom potem poslušal v avtu, da kako sem se lahko zmotil moj komad, ampak to se meni večkrat dogaja. Žiga Rustja, Istrska, uživo v prazničnem studiju Radija Robin. Tam, kjer so oljke cvetele, luč v noči je bil petrolej. Sam seboj je v temi sedel, v okno z obrisom strmel. Ga videla je dva, trikrat, ko nosila perilo je prav, a on o njej pa je vse že poznal. Obetolj o njej je kantal, mako bež znala, kaj vse sem vresanjal, mako bež znala, kaj vse sem pensal. Bež me žvelto za moža prevzela, s tabo po noči jaz neven naj spal. Je gledal, če s kom se dobiva, saj noben mu
hotel ni uzet. Pa je zmeraj le sama bila, le dela tank maši je šla. So pravli, da ne bo mu uspelo, da še vsakemu rekla je ne. A on še zmeraj je v okno strmel in eno noč je na glas izapel. Ma kuber znala, kaj vse sem brez sanjal. Ma kuber znala, kaj vse sem pensal. Ti boš me žvelto za moža prevzela, s tabo po noči jaz ne bem naj spal. Še danes v okno on gleda, če mogoče prižge se lumi. Ona zmiraj za zaveso se skriva in vedno čaka, da spet bi zapel. Ma kuber znala, kaj vse sem brez sanjal. Ma kuber znala, kaj vse sem pensal. Boš me žvelto za moža prevzela, s tabo po noči jaz ne bom maj spal, s tabo po noči jaz ne bom maj spal. Žiga Rustja, v prazničnem studiju Radija Robin je Blaž najlej ploska in prej, ko si pel, je naredil tipo, zna tata, zna. ja, njegov papi in on imata eno tako zelo, zelo zanimivo stvar in to je, da sva oba ekstremno čustvena. Jaz ne morem gledati božičnih reklam, ker moram hoditi, jaz hodim po stanovanju z robčki naokoli, ker nikoli ne vem, kdaj mi bo ali pesem kakšna, ali kakšen film, ali pa reklama, tako močno ganla. In reklama. On ima enako. Tudi reklama. Marija. So bile tudi reklame, ja, ki so me... V redu. In okay. On recimo ima pa težavo na mojih koncertih, ki ko kakšno tako zapojem, recimo kot je istrska, ne, včasih njega malo ja, tako, ja, vlado, ga strese, pa se stisne, pa se malo zajoče. In pa imam težave, ga ne smem gledati na koncertih, ki ko začne jokati, on začne jokati jaz, tako okay. Da potem boljš za nekaj gleda. To razumem, reklame malo manj, ima ta del pa ja. Žiga, za konec. Poslušalke in poslušalci so postavljali vprašanja, ma niso vedeli za koga. Te prosim, če eno žrebaš. Da zdaj ti pomagam. Ne, samo to, da ne zgubim in pogram. O, Madonna. Ok, da vidimo. Ne moreš lepariti, ne moreš. Tega čisto spodaj bomo zdaj. Jaz sem bil vedno na koncu v avtobusu, v zadnji vrsti. Tudi v redovalnici? Ne. Ja, po priimku zaradi tega. Ne, zaradi cen ne. Sem rekel, da sem napisal pesem, ko padeš, ma nisem padel nikoli. O, spomin na najbolj noro silvestrsko noč. Ma to ni težko. Blaž, ne poslušati. Ne, žal je taka zadeva, ki je, jaz, ko mi rečeš nora silvestrska noč, glede na to, da sem bistveno asocialen človek, ful ne rad preveč žuram, ne rad hodim naokoli, jaz sem malo, jaz živim 50-ta in jaz grem ob 11-ih že tako v copate. O, jaz ob 9-ih, lej. A ja, ben, dobro, no, pol se zastopam malo. No, in v glavnem, najbolj nora silvestrska noč, mislim, da je bilo novo leto za... Novo leto, ko sem igral skupaj z Gedorami v Kopru, taverni. Zunaj je bilo, mislim, da -3, -4. Šel sem na odru neoprenu, v džinsicah, bunda, šal, rokavice, komaj smo kaj odigrali. Res je močno, bi še brila i burja. Ker vem, da tisto leto so potem tudi ognjemet prepovedali, da ne bi zvečajno to isto pihalo okay. Naokoli. No in v glavnem, jaz ves tako debelo oblečen, gledam mojo drago, tako je te gledam zdaj tu pred mano, ki je po koncertu povedala, da ona pa bi rada imela mogoče otroka. Večer mi je povedala in 3 mesece kasneje je bila nasveča za Blaža, zato je to za me najbolj nora silvestrska noč, ker smo se tako dobro skinili. Žiga Rustja, hvala za obisk v našem studiju. Vse dobro še naprej.
hvala, vem, da ful govorim, ampak hvala vam za pogostitev. Mi radi poslušamo. Ok, dobro. Bote fajn. Čau, čau. Lepe praznike. Radio Rubin. Uživo iz pravlične vasi v Novi Gorici. Radio Rubin. Uradni božični radio za Goriško.